Nekoč ponos Maribora, danes pa le še grenak spomin. Govorimo seveda o tovarni avtomobilov Maribor, ki je vse od druge svetovne vojne dajala delo generacijam Mariborčanov. Nekoč najuspešnejše podjetje v bivši Jugoslaviji pa bo v tem tednu znova oživelo. V okviru Evropske prestolnice kulture bo namreč v prostorih nekdanjega Tama gostovala prav posebna predstava z naslovom Vas iz Maribor. Gre za neke vrste postfestum mašo za dušnico za Tamom. Ne? Na tej strani bo postavljen oder. Ne? Na desni strani, oziroma tule, bo rdeča preproga za slavnostne goste. Tule bodo sedeli ljudje. Ne? Levo bo godba na pihala, ne? Pevski zbor, nastopajoči, tako da v bistvu na sredi bo cvetlični aranžma, levo, desno, zastave, tako kot v pravih tazaresnih proslav. Prvi del je zamišljen kot nekak sprehod skozi to zgodovino od leta 41 do leta 90. To bo ta en mogoče bolj poetičen dokumentarizem z videom, z dokumentarnimi posnetki, fotografijami. Tam je namreč sodil med tiste tovarne, ki so bistveno zaznamovale razvoj Maribora vse od druge svetovne vojne. Pač 41. leta se je zelo kmalo po Hitlerovem prihodu v Maribor se je začela pač tukaj graditi tovarna letalskih delov, ki je imela na tri različne imena. No, v glavnem, potem je pač leta 45 so jo pač prevzeli zmagovalci v vojni, torej ljudska armada in s tem ljudje takratne Jugoslavije. No in takrat je potem počasi začela stekla proizvodnja in tovarna se je bolj preimenovala iz tovarne letalskih delov Tezno v tovarno avtomobilov Maribor Tezno. No in s tem se je začela potem avtomobilska industrija tukaj razvijati in tako naprej in tako dalje, pač do konca 80-ih let, ko so se pač začele težave, prvi štrajki. Drugi del bo pa naredno malo drugače, tu se bo pa v bistvu kopalo in brskalo po teh, bi rekel, malo pozabljenih ali pa zamolčanih zgodbah po tem problematičnem delu, ne, ki se nikoli se niso zadeve do konca razčistile, to je zgodba stečaja in tu bomo seveda lahko prisluhnili izjavam tem ljudem, ki so krojili usodo tega in vplivali na to, da se je zgodilo to, kar se pač je. Moja zgodovina dela v Tamu se je začela 24. julija leta 64, ko sem prišel od vojakov. Delal sem skozi v Tamu in to sem delal do leta 92, ko so me poslali pa na borzo. Veliko krat razmišljam, tudi na glas povem, da se pravzaprav takrat mi tega sploh nismo zavedali, kaj je za nas pomenilo to fabriko imeti, da pravzaprav zdaj, ko je ni več, vemo, da smo imeli ogromno v tej fabriki. Najbolje meni, recimo, pa žal znanja, ki je v tej tovarni bilo. Zelo ponosen sem bil na tam. Žal mi je, srce me boli, ko vidim, kako zdaj ta ruševina propada. Vso mladost, vso energijo, vso znanje sem zapustil v tej tovarni. Žal pa tudi umetnikom Tama ne bo uspelo oživiti za dolgo. Predstavo si boste namreč lahko ogledali le dvakrat in sicer 15. in 17. junija, prav tukaj v prostorih nekdanje kotlovnice.